Danes je zadnja epizoda Slavkotov in z mano je naj-tiktokerka leta, ex-Lucita! Slavko, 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 Slavko. Ti veš, koliko je tiktokerjev v Sloveniji in ti si zmagala. Kako se je to zgodilo? Jaz sem sam slišala za nominacijo, folk me je začel tegati v vaš TikTok. In jaz tako, kva je to starija, ne? En komentar je bil kao, ne, njuz, brat, ona ne bo dobila nagrade, ker je v Dubaju, ne bo mogla prejeti nagrade, ne veš? 4 zdaj. Jaz sem se že zboljšal. Pa se ni tako šloh, je kar v redu. Vsaki čisto presežem. Fuck. Nikoli nisem sem. Veš, koliko me je strah tega? Mami oči. Ker tle, dale klikam ta stran. Odvisno, koliko si bila pridna v življenju, ne? Ali si bila poredna, Sem bila ful punčka. pridna. Sem še. Nikoli nisem objavila TikToka, kjer sem pijana. Dej, please, povej, ker ponovadi. Ne, to so bili res moji začetki. Med karanteno. Koliko si bila pa pijana? Pa nisem bila ful. Dej mi pokaži video. TikTokanje z mojimi prijateljicami, ki Obtika v moj prijatelj, že tako se mi slovenščina zatika, pa se mi pa še bolj zatika, no? V bistvu vse taka si. Pač tako, da si skozi pod vplivom, ne? Nikoli nisem postala del Mile High Cluba. Nisem. A pa ful želiš? Enkrat sem se prijavila in pa sem pozabila updatati moj mail ali nekaj. Čakaj. In pa zdaj se še kar nisem, no. Zdaj se pa res moram kar Ne, nekaj. meni se zdi, da ti ne veš, kaj je to. Vem. Kaj? A tiska zbiraš točkice za lete, da boš zastojn upgrade. Mile High Clubu so tisti, ki pač so seksalni. Ja, okej. Jaz pa govorim tudi, da sem 13 Ne let še. star. Ko seksajo na avionu. Kakšne točke? Kaj je bilo to? Ja, pa to je tiska zbiraš točke, da letiš. Obruke. Nikoli nisem zdownloadala Tinder med leti. Nikoli sploh še nisem imela Tindera. Nikoli. V lifeu. I think it's about time. Ne, David, ne. Ne! My first name is Lucia Lucy for a good time. A daj nehi, no! Kjer univerza si hodila? Pedagoška fakulteta. Frizerska. Ma daj ne, sad stari, no. Ok, zdaj pa add two photos. Dej, a si lahko jaz berem slike? Ne, se bova... Aj, kar direkt. Ja, kar direkt, to noben ne dela. Wow! Bod presenečena. Koliko? Vzel sem pa kar jaz. Zakaj pa ne? Stari, to bo jaz swipe, ne? Ok, bova kar Aj, kar vse po swipe. Takole. Jaz se iskreno opravičujem. Lahko pišete Davidu na Instagram. Meč! Meč, mama! Zdaj sem pa kar excited, ej! Ja ne vem, če boš. Anyways, We're back. Slavkota za naj-tiktokerja dobi ex-Lucita! Hvala. Ni dobro. Hudo, pa že moj ime je gor. Pa le, ko se trese. Se trese. Iskrena hvala vsem, ki ste ga svali, res. Nepričakovano, ampak sem ful vesela, tako da še enkrat hvala. Thanks. Zdaj pa deva odjavo narediti. Spoštovani, Slavkoti 2020 se poslavljajo. Slavko, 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 Slavko.